smo skupaj zadnjič. Hitro, hitro, hitro prinesi blazino in opravimo še zadnji del našega izziva. Torej, naše noge pridejo širše od bokov, kolena navzven proti prvima dvema prstkoma. Dodamo iztek rok, dvignemo desno stopalo iz tal v releve in izvajamo takšne majhne, majhne, majhne pulze. Torej, imamo natanko minutko v eni strani, nato eno minutko v drugi strani. Majhen puls, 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 puls. Čutite lahko mišice med nogami in meča, kolikor nimaš močnih rok, lahko to občutiš tudi v svojih rokah. Vendar nič za to, torej imamo še 30 slabih sekund do konca. Odpri prsni koš, daj ramena stran do ušes in popek proti hrbtenici in super ti gre. Dajmo, dajmo, dajmo. Torej, glede na to, da si z mano zadnjič v tem izzivu, upam, da še kdaj, torej se potrudi, daš vse v sebe. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, menjaš druga noga, 10 sekund imamo sicer pauze, lahko malo popustiš, odpreš, pripraviš, 5, 4, 3, 2 in majhni pulzi. Gremo, puls, puls, odlično, ramena stran od ušes, popek proti hrbtenici, torej nisi v počepu, smo v drugi baletni poziciji, kar pomeni, da so ramena na tvojem boku, nikjer drugje. Nižje kot greš, bolj boš čutila svoje noge, tako da majhen puls, majhen puls. To je glih tako, kot da bi noge malo začinili z ekstra pekočo omako. To čutiš kot neko pekočo zadevico. Ne bom nadaljevala, torej, se veste, da imam zmeraj kaj zapovedati. Torej, še do konca imamo natanko 20 sekund in ker bomo veliko jeli za praznike, se še toliko bolj potrudiš in greš še nižje. Nižje, nižje, nižje. Še 10 sekund. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 in 1. Počasi popustiš, odlično, roke pridejo tokrat za glavo, ok, spustiš, nato z izdihom greš na eno stran, spustiš, izdih, druga stran, pa gremo, hop, izdih, izdih, odlično, izdih, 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 bravo, torej naša tretja vaja, smo že v tretji vaji, na to samo še dve do konca. Hop, izdih, izdih. Gremo, gremo, ne odnehaš. Šele tretja minuta teče. Ajmo, to je resnično ful malo. 5 minut na dan z mano. Tako da bi minuto gledal v luft. In koliko minut pogledamo v luft in ne delamo ničesar zase. To je dobro za tvoje telo, da ga malo razgibaš. Da pospešiš krvni obtok in da ni te megle v naših možganjih. Torej, gremo še 6, 5, 4, 3, 2 in 1. Povstimo. Odlično. Tokrat se bomo obrnili naprej in bomo z rokami šli v plank in nato se zopet odrineš nazaj. Torej, se sprehajaš po blazini. Naprej. In gremo nazaj. Četrta vaja. In se sprehodiš nazaj. Gremo naprej, naprej. Vsi tisti, ki imate veliko napetost v svojih zadnjih stegenskih mišicah, pokrčite kolena. Tako. Pa gremo nazaj. Naprej. Še 30 sekund in nazaj. Ne goljufajmo, ne gremo samo do polovičke. Torej, v polno verzijo plenka oziroma deske, 20 sekund. Greš, greš, greš. Še 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 in 1. Odlično. Se dvigneš nazaj gor, še zadnja vaja. Kaj bomo naredili danes? Torej, greš v plije zopet, plije in skočiš. Plije, skok, plije in skok. Torej, to so
požrtvovalne vaje, ki, v katerih, pri katerih ti bo vroče. Torej, skok, skok, skok. Gremo. 30 sekund. Do konca. Greš, greš. Še malo. In bo konec. In greš lahko na dopust. Predtem ne sme zaključiti. Torej, nižje. Ajmo. Še 15 sekund. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 in 1. To je to. Vesela sem, da si sodelovala z mano in upam, da se vidimo tudi v kakšnem novem izzivu. Čau, čau.